Zdaj se bo začel predavanje Otrok v primežu odraščanja in globalizacije, katerega avtor in predavatelj bo dr. Aleksander Zadel. Jaz nisem imel pojma, kdo ta Aleksander je, ko sem to prebral, ampak ko sva se pa tukaj srečala, sva pa ugotovila, da se midva že dolgo poznava in da je on res pravi predavatelj na taki konferenci. Namreč, Aleksander je že kot mulc, oziroma ne vem, koliko je bil takrat star, 17 let ali pa še manj, sodeloval predstavi Šeherezada. Namreč, že takrat je študiral psihoterapijo ali kaj že in je delal kot socialni delavc, kolikor vem, v Kopru ali v Piranu. Ampak ples ga je zanimal in tako je bil pri naši predstavi kot plesavc pri Šeherezadi. In tako smo mi bili na enem velikem gostovanju v Mexico City, dolge trajale, na 14 dni smo bili tam, nakupili smo si, prvič smo šli tako ven in smo nakupili ogromno stvari, tako da smo bili polni žaklov in kufrov, seveda kufri so bili pa polni usranih štumfov pa gat, ko smo se vračali. Pot nazaj z avionom je bila kar dolga in da Sašo je imel zgleda določene probleme z jetno toaleto na avionu, tako da, ko smo prišli v Benetkah ali kaj na letališče, je direktno tekel v prvo stranišče, ki ga je zagledal. Imel je pa takole dolge lese. Italijanski cariniki so ga pa takoj videli in takoj so ugotovili, z katere grupa je in tako je naša grupa potem dobila posebni osebni pregled prtljage. Stali smo tam ene 3 ure, da so nam pregledali čist vsak štumf, če not nas skrivamo kakšne marihuane in ko so ugotovali, da jo ne, so nas spustili in so rekli, ne, sej Slovenci smo vedeli, da ste v redu. Tako je že takrat pripomogel k enem takem medkulturnem sobivanjem z našimi sosedi Italijani. Skratka, sledi predavanje Otrok v primežu odraščanja in globalizacije. Lepo pozdravljeni, rabim samo kakšno sekundo, da se pripravim. Hvala, Janez. Hvala. Sej, pol sem se ostrigil. Ja. Nikdar ne veš, kako bojo ljudje začeli konferenco. Nekaj pripraviš in pol je nekaj čisto drugega. Najlepša hvala za povabilo na današnji dogodek, na konferenco. V tem času jaz, doktor, začnem posedite se, jaz ne bom tako kratek, tako da najte svoje sedeže tukaj spredaj, pa tam levo so še ni trije. Super, kar pogumno. Če si dovolim v imenu organizatorja povabiti, no, da tako, hvala. Ja. Torej, lepo pozdravljeni na prav posebnem dogodku. Jaz sem razmišljal, kako zastaviti današnje srečanje in današnje razmišljanje o tem, kako se počutijo otroci, ko se odsidrajo iz enega čustvenega okolja in pridejo v drugo. Smo slišali osebno zgodbo, smo slišali posnete zgodbe in ja, ta to bogan življenja je za marsikoga strašljiv. Slišali smo, da obstajajo otroci, ki jih je strah vojne, lakote. In potem seveda pride v deželo, ne rečem, da je največji, ampak eden večjih strahov otrok strah pred šolo. Jih ni strah vojne, nasilja, preganjanja. Mogoče jih je strah, če bojo jutri vprašani v šolo. Ta privilegij imajo naši otroci. In seveda znotraj teh strahov mogoče niti ne vidimo tistih ostalih strahov in tistih duš, ki so prišle od bokve, ki je iskati svoj notranji mir. Kje smo
po poti zašli, da včasih ne znamo pretehtati naših občutij z občutij otrok in smo premalo prizanesljivi, premalo mogoče ljubeči, pa tudi premalo pripravljeni, da seveda otrokom omogočimo, da ta njihov strah, ki je bil najprej mogoče nasilje, vojna, tako ali pa drugačno preganjanje, potem strah, da bojo izgubili prijatelje, ste slišali, sta dva fanta omenila. Do tega seveda, da se jutri otroci bojo najbolj normalnih stvari na svetu, ki jih vržemo čez ramo in gremo naprej. Torej, razlogi za migracije so vse mogoči. Tisto, kar se mi zdi najbolj pomembno poudariti iz tega konteksta migracij, je to, da ljudje, kakorkoli obrnemo, iščejo najboljši kraj zase in za svoje najbližje. Temeljni poudarek je izogniti se eni obliki trpljenja in jo nadomestiti z eno obliko blagostanja, živeti boljše. In seveda v tem kontekstu odraščanja vsakega od otrok seveda se socializira na tak ali pa drugačen način. Tako kot jaz najožje razumem socializacijo v kontekstu vzgoje, vedno poudarjam, da najprej jaz razumem vzgojo kot tisto obliko socialnega učenja, ki se dogaja v primarni družini, kjer se, tako kot piše nekje za mano, duhovno in značajsko oblikuje posameznik, predvsem otrok. Ni treba posebej poudariti, kako pomembno je seveda značajsko in duhovno oblikovanje otroka v prvih letih življenja. Tisto, kar je zanimivo z vidika vzgoje, je seveda orodja, ki jih dobi, torej veščine, ki jih dobi tekom vzgoje, kdaj se reče prosim, kdaj se reče hvala, kdaj se ostane, kdaj se da prednost, kdaj se pokaže naklonjenost, kdaj se postavi zase, na kakšen način se to naredi, to so orodje seveda za upravljanje svoje okolice. In tukaj prvič trčimo na izziv, ki ga imajo otroci, ki pride z drugih okolij, ker upravljajo dve okolje, upravljajo mikrookolje družine z vso kulturo, ki še vedno tukaj živi v tej družini, z jezikom, odnosi, vlogo posameznika v družini. In potem seveda se mora naučiti. In tukaj ima ta primarna socializacija včasih ne prav dobro pomaga. Seveda ena vljudnost, prijaznost, spoštljiv odnos do starejših in tako naprej. Značilnost vsake kulture, to so generalizirane vrednote. Ampak vendar ne, vedenje, s katerim ti to pokažeš, pa morda med eno in drugo kulturo ali pa skoraj zagotovo ni enako. Torej, izziv upravljati sebe v okolici, dajmo reči enkrat, družine in seveda potem šole ali pa ulice in tako naprej, je kar zahteven, ker ni identičen v obeh primerih, seveda, kakor imajo prednost, dajmo reči, otroci, ki živijo v družinah, ki so na tem okolju seveda že bistveno dlje časa. Torej, ta potem tudi vse nadaljnje, seveda socializacije, sekundarna in tako naprej, pol tudi terciarna, ma jaz o teh pol naprej ne bi govoril, ker govorimo predvsem o otroku in o otroku v šoli. Seveda, avtori običajno rečejo, uspeh sekundarne socializacije, tudi tega, kako se otrok socializira v malo širše družbeno okolje, je izjemno pomemben, oziroma izjemno odvisen, se upravičujem, od tega, kakšna je bila socializacija v primarni družini. Vsi veste, če se otrok doma nauči reči prosim in hvala, potem bo seveda verjetno prosim in hvala govoril v vse situacijah. Če se tega doma ne nauči in ga nauči to učiteljica ali učitelj v šoli, bo seveda najverjetneje, on tukaj tesneje dve besedi več o tem povedal, uporabljal to naučeno vedenje predvsem v tistih zelo, zelo podobnih situacijah. Mogoče celo samo pri tistem učitelju. Torej, to so že prvi taki precej tehtni izzivi, ki jih ima otrok, zato da seveda primerno vstopi v življenje in rešuje izzive, kot je prej gospod Baloh rekel, ne probleme, ampak izzive v kontekstu svojega odraščanja, privajanja na nove okolje. Torej, koncept te generalizacije, ki se zgodi, je meni izjemno, izjemno zanimiv. Zakaj? Ker pred nas postavlja izjemno zahtevne izzive.
Če hočemo, da je generalizacija večja, potem mora prijeti med nosilcem informacije in tehnično rečeno, ne, sprejemnikom, torej med učiteljem in otrokom, tudi do neke vrste čustvene povezave, ne govorim tukaj o ljubezni in tako naprej, ampak o tisti čustveni povezavi, ki omogoča, ne, da se veščine, ki jih posreduje odrasel, seveda lažje prenesejo do otroka in da jih seveda tudi otrok lažje sprejme. Pri tem obstaja ena velika, velika skrb. Ste učitelji in imate kolege. Če bi bilo možno, da drugi človek vzgaja druge otroke, tako kot jaz svoje, ali vas ne bi bilo včasih strah, da vašega otroka poučuje kakšen vaš kolega ali pa kolegica? Bi bilo, ne? Na srečo je strah odveč. Ker je tista socializacija, ki se zgodi v družini, bistveno močnejša. Torej vzgoja je bistveno, ima bistveno močnejše vzvode. Bistveno bolj se usidrajo spoznanja, znanja, veščine in tako naprej v posameznika, kot seveda katerokoli nadaljne socialno učenje. Seveda vi vsi poznate primere, ko gre kaj pri vzgoji na robe in potem se to popravlja v kasnejših letih življenja, tudi včasih s pomočjo specialistov, pa tudi vzgojnih zavodov. In seveda, kakšno težko delo je takrat pri vzgojiti, če je določen čas zamujen in če ni tiste čustvene navezanosti med nosilcem informacije in otrokom. Torej, če vključujemo otroke v kakršnekoli oblike socializacije in pomoči, da se socializirajo v novem okolju, seveda ne smemo pozabiti staršev. Tisti trenutek, ko staršem omogočimo, da v bistvu, lejte, sprejmejo kulturo okolja, se ne počutijo starši kot tujek, bojo otroci bistveno bolj spontano in lažje sprejeli informacije, ki prihajajo iz tega drugega okolja. Torej, moja predstava je, da v bistvu nobena dobra socializacija brez souključenosti staršev seveda ne mora biti tako uspešna, kot bi lahko bila. Ker starši v kontekstu vzgoje, v kontekstu te primarne socializacije, vseh spoznanj, ki jih imamo v zvezi s tem, seveda so ključni nosilec vrednot, socialnih veščin, etike, ki jo človek seveda, oziroma to je primer otrok, osvaja tekom odraščanja in socialnega učenja. Torej, otroci, tukaj seveda, neko kolegica, profesor Čokova, ki je ekspert, specialist za učenje tujih jezikov, v bistvu zna povedati, ne, da otroci se tako, jaz rečem, kot z rokava do 3 let naučijo še enega jezika in tako naprej. Ampak tudi sem ne pridejo. Če pridejo tako majhni otroci, bojo lažje. Mi govorimo o otrocih stari 7, 8, 9 let. Ste videli, koliko so bili stari otroci tukaj zadaj v filmu? Ti otroci pa seveda pri osvajanju nove kulture, ne rečem, da imajo nepremostljive težave, ampak bistveno večje kot tisti, bom rekel, riški, ki pridejo sem še v teh najzgodnejših letih. Ki že seveda morajo racionalno, ne več intuitivno, spontano vzorce srkati iz okolja, ampak seveda je seveda njihov kognitivna analiza okolja, v katerega prihajajo, se izjemno pomembna in tukaj imajo seveda lahko tudi že precej velike težave, če seveda njihove socializacije ne spremlja velika predanost staršev, sodelovanje staršev in razumevanje tega, da se njihov otrok socializira na drugo družbeno okolje. Če starši tega ne sprejmejo, so na obzorju lahko zelo, zelo velike težave. Zdaj pa drugi del. Živimo v strašljivo potrošniški družbi. Večina migracij je ekonomskih. Trudimo se zagotoviti blagostanje. Ampak ko mislimo na blagostanje, pomislimo na sendvič, pomislimo na plačane položnice, pomislimo na račune. Redko daj pomislimo na čustveno ali pa duhovno blagostanje. No, na zdravje večkrat. Kako se začne potrošništvo? Začne se ob 6:40 zjutraj vsaki od družin.
Ko se nekdo dere, ne gremo v vrtec, seveda greš v vrtec, ne gremo v vrtec, greš v vrtec, zakaj gremo v vrtec, ker moraš iti v vrtec, zakaj moram iti v vrtec, ker gremo v službo, zakaj greš v službo? In takrat izrečete mantro potrošništva. Grem služiti dinarčke. In potem oni rečejo, dajmo imeti mi kaj od tega. Nimam dinarčkov, pojdi na bankomat, koliko si normalni ljudje. In seveda, živimo v družbi in to je tisto, kar hočemo opozoriti in kar je nevarno. Vse hočemo imeti tukaj in zdaj. In ne razumemo, da ene stvari trajajo v procesu. Da se morajo zgoditi, da se morajo urasti v nas. In tudi en otrok, ki mu enkrat povemo, kaj je prav, kaj je narobe, on to ve kognitivno zdaj. In to moramo še nekrat, da ne rečem tisočkrat, podoživeti, da lahko ponotranji eno spoznanje, eno vedenje. In potem moraš še tisočkrat ponoviti, da ga lahko ne samo usvoji, ampak spontano živi in uporablja v svojem življenju. Pa se potem vprašam, koliko možnosti imajo že naši otroci, kaj še le drugi? Kaj se zgodi, ko otrok shodi in niti ne pomisli še, da bi imel bicikel? Dobi poganjača! Kateri otrok špara za svoj prvi bicikel? Ko on razume, koncept denarja ima že tri v garaži. Ker ko zrase, da ima štiri prste med ritjo in sedežem, že dobi novo številko. Se spomnite romantičnih časov, ko je bila samo ena številka bicikla? Poni. Ko ste bili majhni, ste ga vozili tako, ko ste bili veliki tako. Ena številka za vse. Zdaj pa zmiriti, ne bom govoril kaj. Poznate koga, ki špara za avto? Se nismo neumni, zakaj bi šparili za avto? Dajmo ga kupiti, pa bomo pomalo odplačevali. Poznate koga, ki špara za hišo? Se ni nobenga. Bomo prišparili do 80. leta, pol bomo si kupili to hišo in pol bo drugi uživali v njej. To je vse v redu. Ampak ena od pomembnih posledic potrošniškega načina razmišljanja je, da nas je oropal prihodnosti. Ena večjih utvar potrošniške družbe je, da lahko dobimo vse tukaj in zdaj. Da se vse lahko zgodi hipoma, trenutno. Sploh ni važno, kaj ste jedli zadnjih 5 let. A ste se kaj gibali? A ste živeli zdravo? Lejte, mi imamo kle ene gate, ki si jih vi oblečete in v eni sekundi zgubite 2 številki. To je časovni stroj. Zakaj bi vi hodili telovadi, delali trbušnjake, jedli zdravo, se šparali zvečer in tako naprej? Ne. Tle v ene gate si oblečimo in vsi problemi so rešeni. Vi izgledate v redu. Ma ne samo to, še samo zavest se vam popravi. To so potrošniške bedarije brez primere, ki jim ljudje verjamejo in po njih živijo. Gospod, katerega poslovni model sem predstavil v enem primeru, je drugi najbogatejši Slovenec. To pomeni, da tiste gate res pomagajo. Da ne govorimo o drugih izdelkih. In znotraj tega sveta nekdo živi, nekdo čustvuje. Nekdo razmišlja o tem, a se splača kaj narediti. A bomo zdaj nekaj na hitro, ali bomo delali počasi. In seveda vzgoja je na počasi. Kolikokrat ste svojemu otroku ponovili neko zahtevo ali pa pričakovanje? Ne mislim samo tisto, stokrat sem ti že rekel, pospravi tiste copatke. To je brez veze. Ker če že 29-krat ni delalo, tudi 100-tič ne bo. Ampak gre za to, da mi živimo en način življenja. Da smo tako, kot sem prej rekel, zgled otroku. In to je najtežje. To je najtežje. Meni je super, če se vi malo klepetate vmes. Ampak koliko smo v razredu tolerantni do tega, da ko vi kot učitelji nekaj pametnega poveste in pol si dva neki asociacijo dobite in si nekaj povesta. Tišina, kle, tišina in tako naprej. In teh nasprotujočih si informacij, nasprotujočega vedenja je seveda v naši družbi toliko, da se dostikrat počutimo obupani, da ne vemo kako naprej, da smo zbegani, da se počutimo kot žrtve. Smo neuspešni, smo v stiski, nezadovoljni. In seveda, če to traja dolgo časa, kaj se prej slej vprašamo? Kdo je za to stanje odgovoren? In ko se peljete zvečer domov, ma ne samo vi, jaz vam govorim, ma pomislite na one druge starše, ki so se pripeljali od 13 tisoč kilometrov
Ali pa 2000, ali pa 700, če so verjeli, da je tukaj boljši prostor za življenje. Sedaj se vprašamo, čakaj, kdo je za to stanje odgovoren ali pa celo kriv? In kam prst pokaže? Ja, na druge. Si predstavljate, vi ste utrujeni, izmučeni, nakurjeni, pa pa še da bi mislili, da ste vi za to odgovorni. Ja, sosed je odgovoren, da ste vi nervozni, ker če bi on sam pol metra bolj tja parkiral, je bilo vse v redu. Mulac je odgovoren, ker ni domače naloge naredil, ker ste vi garali cel dan in on ne razume, kaj vi vse za njega delate. In seveda drugi so odgovorni. In na ta način seveda mi dojemamo sebe kot žrtve. Ne razumemo, da smo ljudje, ki v bistvu imamo največji, kot posamezniki, največji vpliv na to, kako se počutimo, na to, kako čustvujemo, na to, kako smo integrirani. Ker nimamo stika med tem. Lejte, bom povedal na primeru. Če bi bila midva lačna in jaz pojem sendvič, midva se računovodsko 50% sita. To se vam zdi smešno, je res? Torej vsak od vas ve, da če hoče biti sit, more sam pojesti sendvič. Če hočete biti odženi, morate sami piti. Če hočete biti spočiti, morate sami počivati. To je jasno vsem, je res? Samo da bi pa se mi, in to seveda dobro počuti, odženost, spočitost, pomeni, da se dobro počutite, je res? Pa pa se dobro počutite v službi, pa more kdo zdaj sendvič pojesti? Ravnatelje, Bentiš. Če se te hočete v državi dobro počuti dobro, mora vlada nekaj narediti, mora vlada sendvič pojesti. No, oni ga sigurno. Ni logike. Torej, prvi, ki lahko poskrbi za to, da se vsak posameznik počuti dobro, je vsak sam. Seveda so pa okoliščine težke, so zahtevne. In ja, nekateri so živeli v tako nepredstavljivo težkih okoliščinah, da so iz vidika odgovornosti do sebe, dvignili sidro, pobrali vse, kar imajo, seveda in kar lahko neseš sabo in se premaknili za nekaj tisoč kilometrov drugam. Sprejeli to strašljivo odgovornost. Ne zato, da bo potem kot v Top Shopu vse v redu. Potem samo bombe ne bojo padale. Potem samo ne bojo več brezposelni. Potem samo ne bojo več lačni. Potem bojo začeli delati šele. In tukaj smo mi, da jim vsaj malo na tej poti olajšamo. Ne zato, ker smo tako veliki človekoljubi, ma ker spoštujemo sebe in svoj čud do človeka. In če izhajamo iz sebe, ne bo nikdar straha, da bi se najdli in učitelji, in šole, in okolja, ki lahko te ljudi seveda sprejmejo z odprtim srcem. Ker če bomo v tem cankarjanskem smislu samo čakali, kdaj bomo dobili hvaležnost nazaj, bomo vedno razočarani. Torej ne delamo dobro zaradi drugih, ampak zaradi sebe. Mi se dobro počutimo. Mi želimo biti odgovorni. Kaj počne odgovoren človek? Ja, se obnaša tako, kot je prav. Ne tako, kot je lažje. In spet v nasprotju s potrošniškim razmišljenjem, da zakaj bi mi sklece pa trbušnjake delali, če si lahko za 20 evrov kupimo tiste gate. In če pokličemo v naslednjih 15 minutah, dobimo dvoje. Torej, razumeti sebe tako globoko, intimno kot individuum in hkrati razumeti, da smo neodtujljivi del družbe in v družbi so tudi drugi ljudje. In ja, včasih govorijo drugi jezik, včasih se oblačijo drugače, včasih imajo drugačen ten, ampak so del družbe. Pripadajo isti vrsti, če se lahko pošalim. Vrsti homo sapiens, ki sicer ni znana po kakšni posebni strpnosti. Včasih je dovolj, da ste sosednje ulice vas bojo nažgali. Včasih je dovolj, da vas pretepe, če navijete za sosednji klub. In potem nekdo spet naredi 2000 kilometrov. Na srečo mi ne poznamo tistega kluba, za katerega on navija. In smo mogoče malo bolj prizanesljivi. Kaj lahko kle naredi šola? Kašen koncept socializacije lahko ponudi šola. Ali nauči poštevanko, ali nauči en vers, ali uči za življenje. Kakšne povratne informacije dobi otrok v šoli? Če slovenski otrok, točno vem kakšne. Pri nas imamo 4. Otrok, ki dobi 4, ne dobi informacijo o tem, si dobil 4 in si znal to in to. In to je za 4. Veste, kakšne informacije dobi? Tole nisi znal, kar bi bilo za 5, zato je 4. Tega nisi znal, zato je 3. Kakorkoli se potrudiš, zveš, kaj nisi naredil dobro. A ni to mega v službi, ko je tako? Vi napišete poročilo ravnatelju, 20 strani, delate 14 dni.
In on pride, pogleda, če kaj ta Excel tabelca kle, si sem rekel graf. Pa kako mi lahko to delaš? Pa non stop ti govorim, da ne mi dajte Excel tabelce, kdo bo to gledal? Graf mi naredi. In vi rečete, mater imamo inteligentnega ravnatelja. Lejte, sam pogleda pa vidi, kaj je narobe. Dobro, da ga imamo, lej. Grem takoj popraviti. Vas neizmirno motivira to, da zveste, zakaj ste naredili nekaj slabo. Tečete popraviti. Sklepam, da je to tako. Zakaj pol otrokom, ki so bistveno manj integrirane osebnosti, ne vejo, kaj je zgore, kaj je spodaj. Vi ste zreli, ste nekaj doštudirali. Imate družine, imate stanovanje, imate kredite, vse imate. In potem imamo tam enega otroka, ki vsak dan pri vsakem predmetu znova zve, kaj ni znal, da bi dobil nekaj boljše. Tako kot je vam hudo, ko vi zveste, kaj bi lahko naredili boljše po 10 letih pisanja enega poročila, je otroku mogoče nekrat težje. Ker se uči za življenje. Jaz vam želim, da si naredite, ne da bi imeli lep dan, ampak da si naredite takega, ker drugače ne gre. Hvala lepa še enkrat, nasvidenje.